Mislim da smo dokazali da je naše sodelovanje prineslo pozitivne rezultate. Verjamem, da celoten klub županov Nove Slovenije deluje operativno in smo eni izmed redkih, ki tudi operativno sami sodelujemo. V samem klubu se povezujemo z različnimi projekti. Želim, da nekako določeni projekti, ki so v nekaterih občinah že bili izpeljani, da jih lahko izpeljajo tudi druge občine, da se ne ponavlja in prehodi ista pot vsak posebej. Nasplošno verjamem, da je odločitev kandidature, da kandidiraš za župana, vedno težka. Nikoli nisi dovolj dober in nikoli ni vse narejeno. Ampak verjamem, da le s srcem in trdim delom se da premikati stvari na bolje. Želim si, da so naši trije predlogi, ki jih bo stranka predlagala, tudi potrjeni, kajti to bi nam omogočalo dodatno delo. V zadnjem letu dni smo se vsi župani slovenskih občin srečevali z precej velikimi težavami, ki mislim, da jih večina ljudi niti ne zazna. Povečanje stroškov energentov ali pa povečanje gradbenih materialov je močno prizadelo naše občinske proračune, kajti proračuni niso nič večji, ostajajo isti. Zato smo župani bili v trenutku primorani razmišljati, ali bomo maknili katerega izmed investicijskih projektov, ali bomo iskali finančna sredstva, ki je druge. Zato mislim, da je potrebno prisluhniti županom in pa občinam, da skupaj z državo zagotavljamo enakomeren razvoj, predvsem pa širimo dobro delo tudi v manjših občinah. Nasplošno je znano, da vse večje mestne občine lažje dobijo svojo pozornost, sam kot predstavnik ene manjših občin, pa lahko zagotovosti trdim, da se Nova Slovenija ves čas trudi za vse občine enakomerno.